Pihalni orkester Delavsko-kulturnega društva Svobodo Senova je za Božič priredil tradicionalni koncert v domu 14. divizije. Obenem pa so polni dvorani predstavili tudi glasbo s prve zgoščenke Modri planet. Uvod v koncert na Senovem, ki ga že 5 let zapored prirejajo na božični dan, je naredila gostja, sopranistka Mihaela Komočar, ki je zapela Svetu noč in White Christmas. Na to so se zvrstile skladbe, zapisane tudi na prvi zgoščenki, med njimi naslovna Modri planet. Skratka, že je ena zanimivost. Snemavc, kar Dominik, ki je posledal tole CD, je pač izjavil, da toliko težkih skladb na nakupu sploh še ni imel. Ne? Ena skladba, v druge je težja, razen par teh slovenskih domačih, je vse zahtevno in predvsem pa dolgo in težko za obdelavo. Predsednik godbe Jože Šolen je podelil priznanje 5 mladim godbenikom, ki so letos prvič zaigrali z orkestrom. Prav tako so se spomnili Štefana Sokoloviča, ki je praznoval visok jubilej, 80 let, od katerih jih je kar 58 preigral v godbi.